tokrat v občinskem informatorju. V Mariboru prvi evropski forum socialne ekonomije. Uspešne ženske, okrogla miza na mariborski EPF. Hočani so se ob 8. marcu poklonili sokrajankam. Na svetem vidu dočakali drsališče in progo za tek na smučeh. V petek se pričenjajo dnevi Arnolda Tovornika. Mladi Mariborčani z razvojem aplikacij do Londona. Lepo pozdravljeni. Maribor je minuli torek gostil regionalni forum socialne ekonomije. Skupaj oblikujemo prihodnost Evrope, so ga naslovili. Sodelujoči pa so razpravljali o možnih scenarijih in izzivih, s katerimi se soočamo prebivalci Evrope. Maribor je prvič prestolnica socialne ekonomije. Prav tako je prvič gostil prvi evropski forum socialne ekonomije na ravni regiji. Zagotovo prinaša eno veliko dodano vrednost, namreč na teh forumih si socialni podjetniki izmenjujejo izkušnje, se povezujejo, delajo tudi načrte za prihodnost. Zelo pomembno pa je, da je zraven tudi so predstavniki države, predstavniki lokalnih skupnosti, mest, ker se ti koncepti vendarle udejanjajo na ravni lokalnih skupnosti, mest in regij. Sodelovali so predstavniki 8 držav, predstavniki podjetij, nevladnih organizacij, razvojnih agencij in lokalnih akcijskih skupin, tudi občin in ne nazadnje posamezniki ali skupine, ki želijo slediti miselnosti socialnega podjetništva, ki namesto dobička v ospredje postavlja učinek ali doprinos k družbi. Podjetniki, ki se spustijo, rekli, ali pa se grejo socialno podjetništvo, imajo v ospredju ne samo dobiček, ampak družbeni učinek. Družbeni učinek, se pravi svoj vpliv na družbo, na vrednote, na ljudi, na vzgojo, na svoje učinke, ne samo na dobiček. Če tudi živimo v času kapitalizma, saj je v socialni ekonomiji pomembno vprašanje, kakšna delovna mesta je treba oblikovati za prihodnost. Z tega stališča so pomembne tudi smernice razvoja lokalnih skupnosti. Primer Pohorska tržnica, kjer omogočamo brezplačen torej najem teh hiš. Vsako leto raste število ponudnikov, število kupcev, ponudniki se tudi med sabo spoznajo. Imamo tudi forum kmetijstva in gostinskih ponudnikov, kjer tudi vkomponiramo tržnico in mislimo, da je to tisto, s čimer pomagamo. Mi smo se priključili ukrepom, ki jih je država sprejela pred 2 oziroma 3 leti. Torej vsa socialna podjetja, ki so dobila državna nepovratna sredstva, so bila tudi po nas upravičena do brezplačnega dvoletnega najema poslovnih prostorov, ki jih zagotavlja mestna občina. Spodbuda organizacij, ki delujejo na način socialnega podjetništva, omogoča tudi spremembe poslovnih modelov tradicionalnih podjetij, ki bi lahko na ta način dosegla trajnostno poslovanje in razvoj celotne družbe. Kako pa so uspele znane Slovenke? To je bilo eno od vprašanj na okrogli mizi mladih projektnih menedžerjev. Na Mariborski ekonomsko-poslovni fakulteti so odgovarjale Ula Furlan, Tanja Kocman, Urša Žorž in Judita Železnik. 5. leto zapored so se mladi menedžerji lotili raziskovanja zgodb uspešnih žensk. Letos so jih obravnavali skozi prizmo seksizma. Glede na to, da je seksizma danes povsod polno, od vseh teh afer do mobinga, do tudi na koncu koncev škandalov na univerzi, se nam je zdelo pametno, da mogoče o tem spregovorimo, pa ne samo, da je zdaj ženska žrtev, ampak da se seksizem dogaja povsod, se pravi pri obeh spolih, med obema spoloma. Za osrednje govornice so izbrali znane Slovenke, a ne samo zaradi prepoznavnosti, ampak tudi zato, ker so direktne in ker si drznejo svoja stališča posredovati brez dlake na jeziku. Mislim, da vsi doživljamo na poslovnem področju neke incidente, do katerih naj ne bi prihajalo. In jaz mislim, da je to pač gre bolj za vlogo moči kot za vlogo spola, ker tudi, če pride ženska na vodilno pozicijo, se bo včasih obnašala neprimerno do moških kolegov in tudi obratno. Jaz nisem imela nikoli težav s to temo, da bi bila kakorkoli šikanirana strani moških. Tako da mislim, da je v redu, da se o tem govori, ker vem, da je tega veliko v svetu, prav je, da se to izpostavlja, prav je, da se začnemo spoštovati sami sebe, tako moški kot ženske, in da nekako skupaj najdemo skupno pot in pač sledimo svojim sanjam, svoji poti in predvsem ženske, da res se postavimo zase in
da se ne pustimo, no, tako bom rekla. Sporočilo borbe za spoštovanje do sočloveka, za enakovrednost priložnosti, enakovrednost ambicij, talentov, izraza in tako naprej, se pravi, da delamo lepo eden z drugim kot z ljudmi in s človekom, ne pa samo v razliki do tega, a je na drugi strani bolj nežna in krhka deklica ali bolj suveren in čvrst dec. Sama sem seveda na svoji dolgoletni karierni poti srečala težave z seksizmom, ki sem jih po svoji oceni tudi dokaj uspešno reševala. Prvenstveno zato, ker sem pa sledila svojim ciljem in svoji osebnosti, svojo energijo, vendar pa vsem ženskam ni dano. Ne? Zato je prav, da odpiramo to vrstne teme in se o tem neprestano govori. In se na okroglih mizah, javnih ali zasebnih debatah, a ne glede na govorno opozarjanje na krivice, bi se resničnega pomena enakovrednih možnosti in človeškega dostojanstva mogli zavedati vsi, delavci in delodajalci, žrtve in poročevalci. Ekonomsko, politično in socialno enakopravnost žensk praznujemo 8. marca, na dan žena oziroma izvorno dan delovnih žena. Temu mednarodnemu prazniku poklon so se v soboto zbrali v Hočah. Člani krajevne skupnosti Reka Pohorje so se s kulturnim in zabavnim programom poklonili ženskam. Praznovanje dneva žena je tradicija, ki si jo v sodobnem času vsak drugače interpretira. V krajevni skupnosti Reka Pohorje pa so želeli obnoviti praznovanje, kot so ga poznali nekoč. Ker se nam zdi, da je to malo šlo v pozabo, običajno kombiniramo z materinskim dnevom, letos pa smo rekli, da bomo danes imeli 8. marec, proslavo za 8. marec, malo povedali o aktivnih ženskah v našem kraju. Pozornost so namenili tistim, ki so svojim delom, trudom in dobro voljo prispevale k boljši kakovosti bivanja domačinov, k razvoju, k povezovanju med krajani in med generacijami. Tistim, ki so zaznamovale družbeno, družabno in kulturno dogajanje v lokalnem okolju. Biti ženska, kako biti ženska? Sredi močnih viharjev, sredi bučanja vetrov, nositi breme najtežjih besed. Tokrat so prisluhnile tudi nežnim in zabavnim, ki so jim jih namenili sokrajani. S skečem so jih nasmejali samotarji, prepevali so jim pevci in pevke kulturnega društva Hoče. 8. marec pomeni en praznik, ki si ga zaslužijo vse naše ženske, vse naše matere, mislim, saj enkrat na leto je to, no. Da se njim posvetimo, če drugače nimamo časa, ker je življenje polno tempa, ne, vse v deseti brzini. Da so lahko dame sproščeno uživale v večeru, pa jim je svoje pesmi namenil tudi Jože Kobler. Nadaljujemo z zimskimi radostmi. Na Svetem Vidu so končno dočakali drsališče. Glede na aktualne zimske razmere in obilico snega pa so odprli tudi progo za tek na smučeh. Domačini in prebivalci bližnjih krajev pravijo, da imata drsanje in predvsem tek na smučeh na Svetem Vidu že dolgoletno tradicijo, ki jo želijo ohranjati za mlajše rodove. Delšav. Meni je ful všeč. Radi smo tukaj teh da. Je super. Vedno je nekaj na novo, tako da vedno to obiščemo, pa se imamo fajn. Potem, ko sta bila december in januar pretopla, da bi lahko pripravili športne površine za zimsko rekreacijo, je bila sedaj otvoritev časovno usklajena z zaključkom zimskih počitnic. Ledeno površino naši fantje pripravijo, bom rekla, na čisto naravi način. In sicer, ko so temperature dovolj nizke, potem zalivajo z vodo to površino igrišča in to na vsake 4 ure po noči in podnevi brez prestanka, tam dobre 3-4 dni. Tako je ledena ploskev primerno debela, da jo lahko preizkušajo šolarji in družine. Staro in mlado, da bi otroke spravili od računalnikov, starejše oziroma odrasle, izpred televizorja, z kavča, da bi se gibali, družili.
Večina se je odločila za drsanje, bolj pogumni in primerno opremljeni so preizkušali progo za tek na smučeh. Vsem pa so pripravili brezplačna okrepčila. Vsako leto pečemo plačinke za ta dogodek, da pridejo ljudje skup, da se na vasi nekaj dogaja. Takšne prireditve združujejo generacije. Obilo zabave od tega petka dalje se obeta v Hramu kulture v Selnici ob Dravi. Obeleževali bodo tretje dneve Arnolda Tovornika. Letošnja rdeča nit so komedije. V petih večerih jih bodo odigrali znani Slovenci. Ta petek, 9. marca, se pričenjajo zdaj že tradicionalni dnevi Arnolda Tovornika, posvečeni komedijam in ljudski umetnosti. Ki je po ljudski ceni dostopna vsem, kar pomeni v petek začnemo z otvoritev razstave, potem je reporter Milan, vikend Boršnikovih nagrajencev, Peter Trnovšek, Saša Pavček. To so seveda vse te predstave na nek način predstavljajo nek presežek v neki svoji kategoriji. V ponedeljek je večkrat nagrajena predstava Violete Tomič Hotel Babilon in v torek končamo s Tadejem Tošem. V sklopu spremljevalnega programa se bodo v likovnem salonu Hrama kulture z razstavo akvaril poklonili še enemu lokalnemu umetniku, slikarju Lojzetu Šušmelju. Mogoče je to prilika, da se akvarel skozi neko predavanje o tehnoloških procesih in pa zgodovini še bolj približa gledalcem in da odpre drugačen pogled. Zato mi je tudi zelo pomembno, da ob otvoritvah razstav pripravimo tudi ena predavanja za dodatno podajanje vsebin in pa vsekakor boljše razumevanje. To soboto programu dodajajo še matinejo filma Peta zaseda, v katerem igra tudi Arnold Tovornik, znan umetnik, rojen v lokalnem okolju. Na našem kipu piše ljudski umetnik in kako smo pregravali pač te različne podobe teh naših prireditev smo se odločili ravno za to, se pravi, da so te prireditve ljudem razumljive in predvsem dostopne po cenah, kjer lahko čisto vsak se to predstavo tudi privošči in verjamem, da so te cene najniže v Sloveniji. Tako letos s ponudbo petih komedij vzgajajo svojo ciljno publiko za prihodnja leta. Mlada ekipa mariborskih razvijalcev aplikacij je zrasla v uspešno mednarodno podjetje Equal Eyes. Sedež je v Mariboru, delujejo pa tudi v Londonu. Specializirali so se za razvoj programskih rešitev za mobilne naprave. Kako jim uspeva, je na obisku pri njih poizvedoval Matjaž Kitak. V bistvu zgodba se je začela že kar nekaj let nazaj, še v naših študentskih časih, ker smo bili v bistvu štirje študentje, ko smo se prijavili na študentsko tekmovanje. Bili smo zelo dobri, smo poželi kar nekaj nagrad. Takrat smo imeli idejo, da razvijemo platformo oziroma na nek način prilagodimo pametni telefon za slepe in slabovidne. In za to idejo smo v bistvu tudi dobili investicijo od slovenskega investitorja. Ta je prišel in rekel, fantje, glejte, če mislite resno, tu vam dam 30 jurjev, pa naredite nekaj pametnega. Tako da imeli smo malo sreče, malo znanja, kaj smo ga dobili na faksu, pa seveda tudi dosti truda je bilo pač iz naše strani danega notne. In ja, s časoma smo se seveda nekako razvili, smo tudi pivotirali. Z tem, ko smo razvijali to našo idejo, smo se tudi preselili v Anglijo, kjer imamo še tudi pač pisarno. In seveda spoznali smo precej teh startupov oziroma ljudi, ki imajo nekako podobne zgodbe in pač podobne cilje kot mi. In na tak način smo se tudi bolj specializirali, zato da pomagamo tudi ostalim podjetjem pri digitalizaciji in pri prenovi njihovih poslovnih procesov. Kaj vam pa to prinaša dobrega v podjetju, da ste še v Angliji, da ste v tujini? Ja, seveda dobimo dosti know-howa, kar pomeni dosti znanja, vidimo, kak se stvari strežejo tam, vidimo, na kaki način ljudje posel delajo tam in seveda tudi to, da imamo kar precej imamo tudi stranke iz tujine. Seveda, ko si prisoten nekaj časa na tistem trgu, dobiš tudi prijatelje, stranke, partnerje in smo taka zanimiva mešanca. Imamo pa tudi nekaj strank v Sloveniji, mislimo tako, da je pač zelo velika priložnost ta digitalizacija poslovanja, predvsem za kakšna obstoječa starejša podjetja, ko delajo stvari še vedno na ta starejši način,
Tako da verjamemo, tako da lahko marsikomu pomagamo, da zelo pohitri ali pa zminimizira to papirologijo in pač zelo pospešite svoje poslovanje. Ali pa, da se osvobodi malo časa za delo na res pomembnih stvarih. Recimo, nazadnje smo delali za eno slovensko stranko, kjer smo jih popolnoma digitalizirali to poslovanje in zelo zmanjšali to dodatno delo, ki je v bistvu namenjeno bolj ali manj samemu sebi, ne? Pač mora biti narejeno. In tudi stroške, ne? Ja, in seveda lastnik je seveda in zaposleni so zelo veseli, ne? Ker pomeni, da dejansko se lahko osredotoči na tisto, kaj je res pomembno, pa ne rabijo delati dela samo zato, ker je pač treba narediti. Pač se te stvari avtomatizirajo. In tu pač vidimo tudi priložnost, no? In tako v Londonu, in tako v Sloveniji, in tako v Mariboru, da se posodobijo ti procesi, ne? Da se naredijo neke izboljšave. Zdaj, če pogledamo v teh letih, sedmih letih ste rekel, ne? Ja. Zdaj imate koliko zaposlenih? Zdaj v timu nas je trenutno 23 in verjamemo, da se bomo tudi, imamo kar visoke cilje za naprej, verjamemo, da se bomo tudi širili. Želimo narediti v Mariboru nek tak hub, se verjamemo tako, da je tu tudi precej teh priložnosti. Po drugi strani pa tudi bi želeli dati nekaj nazaj temu okolju, ne? Ki nas je v bistvu na nek način pripeljalo do točke, kjer smo sedaj. Ne? Kako se pa tržite, kako pridobivate nove stranke, ciljno skupino? Največ strank pridobivamo preko obstoječih strank. Trudimo se biti dobri in trudimo se pač iti tisti ekstra korak. In vidimo tako, da se tu tudi obrestuje. V bistvu ni večje reklame kot zadovoljna stranka, ki te priporoči prijatelju. Kakšna je zdaj vaša ocena biti podjetnik v Mariboru in v Sloveniji nasploh? Jaz mislim tak, da je to v bistvu zelo zanimivo vprašanje. Jaz bi rekel tak, da to tudi mogoče ni za vsakega, da to moraš imeti rad, ker delo z ljudmi je zmeraj vedno naporno in te lahko, in del podjetništva je v bistvu to tak, da delaš z ljudmi, da rešuješ probleme, da marsikdaj tudi moreš kaj pretrpeti in vztrajati. Ne. Kakšen vodja pa ste? Vi ste v podjetju direktor, ne, in to tudi verjetno terja ene posebne sposobnosti, pa moraš razvijati nek čut do zaposlenih. Jaz bi rekel tak, da najbolj pomembno je to, imaš ali pa ne vem, da kot direktor znaš zgraditi dobro ekipo, ker to je v bistvu tisto, kaj tiši celotno podjetje pa celotne projekte naprej. Brez dobre ekipe je nemogoče narediti karkoli pametnega. In jaz bi rekel, da to je tudi glavna moja naloga, da se drži vse skupaj, da so vsi zaposleni nekako povezani. Pa da je, ne vem, da je naše podjetje Equalize res podjetje, v katerem je dobro delati. Če povzameva, kakšna je vaša tista vizija, poslanstvo? Jaz bi rekel, da je to srečne stranke, kjer jim narediš nekaj, kaj jim dejansko pomaga. Srečni zaposleni, kjer delajo v bistvu v podjetju, ki je dobro podjetje, ki da dosti na svoje zaposlene in v bistvu tudi na okolje. Optimizacija poslovnih procesov in da se stvari ne delajo samo zaradi tega, ker se pač delajo. Tako da večina stvari, kaj se dela, da imajo neki smisel. In to bi rekel, to so ti tri cilji, kaj jim pač na nek način želim slediti. Če bomo imeli to pokrito, bom vesel, vsaj bom rekel, da so to vredo dosežki, ne, v tem letu. Ta četrtek je 8. marec, mednarodni dan žena. Za dame in spremljevalce so v Bistrici ob Dravi pripravili pevsko in plesno slovesnost. Pričnejo ob 18. V Vuzenici žene in dekleta spremljevalci vabijo na koncert Klape Skala skupino Mediteran. Prične se ob 18. v Modri dvorani. Ta petek 9. marca se lahko udeležite 13. tradicionalne smučarske zabave na Cojzarici s tekmo Ruše Open 2.
2018. Prične se ob 11. V avli osnovne šole Muta pa v petek ob 19. pripravljajo igro Vaja zbora. Poklanjajo ob dnevu žena. Toliko za enkrat. Imejte se lepo. Nasvidenje.